Slovenski košarkarji so že prvi dan razveselili svoje navijače. Včeraj zvečer so v Celju zmagali že na prvi tekmi, z 62-60 so premagali reprezentanco Češke. Naslednji nasprotnik naše izbrane vrste je ekipa Španije, ki je včeraj presenetljivo lahko premagala Hrvaško s kar 68-40. Še zanimivost, uvodno tekmo Slovenije v Celju si je na televiziji ogledalo 320.000 gledalcev. Začetek srečanja je spremljalo 42% tistih, ki so imeli vključene televizijske sprejemnike. V drugem delu pa je ta številka narasla na 50%. Ja, napovedovali smo težko tekmo, bila je težka tekma. Čehi so se borili do konca. Mi smo na momente igrali dosti nespametno in jim omogočali to. Na koncu tesna končnica. Jaz mislim, da bo treba igrati bolj zbrano. Ampak gledajte, zmaga je zmaga. To temu se ne gleda v zobe. Na tem prvenstvu štejejo samo zmage, za nas je to zelo pomembno. Pa malo smo zdaj prebili ta pritisk, ki se je nabiral. Čeprav se mi zdi, da to ne bi bil problem. Ampak me veseli, da smo šli skozi to prvo tekmo. Španija je odlična ekipa, ima veliko dobrih posameznikov, tako da treba pustiti srce na igrišču, nek prav velik skautinga za njih ne bomo imeli, ne bomo se mogli na njihovo taktiko preveč pripraviti, ampak individualno vemo, kakšni so in predvsem bo treba pustiti srce na igrišču, da se bomo zoperstavili lahko njim. Na finančnem ministrstvu v teh dneh potekajo intenzivna usklajevanja predloga zakona o davku na nepremičnine. Danes se sestajajo s predstavniki kmetov, ki novemu davku nasprotujejo. Finančno ministrstvo je sicer v popravljenem predlogu zakona nekoliko popustilo zahtevam kmetov ter znižalo obdavčitev kmetijskih zemljišč in gozdov. Kmetje vztrajajo, da morajo biti kmetijska in gozdna zemljišča ter stavbe, ki so namenjene kmetijski proizvodnji, oproščeni plačila davka. Ker tudi zdaj predlog ne upošteva njihovih zahtev, se priprave na protest nadaljujejo. Davčna uprava se je upravičila kmetom, pri katerih je zaradi nepravilno odmerjenega davka na večje nepremičnine neupravičeno izvedla pobot. Šlo je za 32 zavezancev, pobot pa je bil v višini 23.563 evrov. Davčna uprava bo tem zavezancem morebiten neupravičen pobot na njihov račun vrnila v 14 dneh. Konec avgusta je bilo v Sloveniji registriranih 116.600 brezposelnih, kar je 0,5% manj kot julija in 9,9% več kot avgusta lani. Število registriranih brezposelnih se je tokrat znova znižalo, potem ko se je julija zvišalo po 5 mesecih upadanja. Čez slabo uro naj bi se v Ljubljani na Trgu Republike začel nov protest gibanja Vseslovenska ljudska vstaja, tokrat uperjen proti vladi in koruptivnemu kadrovanju v državnih in občinskih podjetjih. Udeležbo je na Facebooku potrdilo okrog 600 ljudi, notranji minister Gregor Virant pa pravi, da varnost ne bo poostrena oziroma bo taka, kot je običajno v teh primerih. Nenavadna vest prihaja iz ljubljanskega živalskega vrta, kjer je v sredo enega od obiskovalcev napadel noj in ga obrcal. Moški je preplezal ograjo in jarek ter vstopil v ogrado, v kateri so bile takrat 4 žirafe in 2 noja. K njim oskrbniki živali nikoli ne vstopajo, saj so tako brce žiraf kot nojev lahko smrtno nevarne. Življenje je moškemu rešil oskrbnik s prisebnim ukrepanjem. Moški je po incidentu priznal, da je užival droge in alkohol, zato so ga na policiji pridržali. Tudi jutri bo pretežno jasno, nekaj več oblačnosti bo v hribovitem svetu zahodne Slovenije. Prijazno vreme se bo nadaljevalo tudi čez vikend. V soboto in nedeljo bo pretežno jasno in prijetno toplo. Danes v dnevniku televizije Maribor. Ob novi stavbi medicinske fakultete mimoidoče ogroža napol zrušena stavba. Objavljamo daljši pogovor s predsednikom uprave nove KBM Alešem Havcem. Mariborsko zavetišče za živali v teh dneh poka po šivih. Novice Štajerske, Pomurja in Koroške ob 18.